Tvoj sveti duh nad vsakega od nas, ki smo tukaj. Gospod, daj, da vse, kar bomo danes tukaj počeli, da bomo ziljeno, da bo blagoslovljeno, da bomo to nesli domov, Gospod. Zahvaljujem se ti, ker ti si že tukaj, si si rekel, kjer sta dva ali trije v mojem imenu, tam sem jaz zraven. Yeah.
Sedaj pa vabim prvo pričevalko Terezijo Vrhunc, našo sestro, ona je iz molitvenega občestva na Tromostovju, ki je v centru Ljubljane, bo povedala svojo življenjsko izkušnjo. Dober večer. Jaz sem Tereza Vrhunc, sem doma iz Ljubljane, iz Tožic. Ker sem prejšnjo sredo sedela tamle v prvi vrsti in je bilo pričevanje, sem enkrat pomisla, kva pa če bi jaz mogla tukaj le gor stati pa pričevati. No, niti sanjal se mi ni, da bo to čez en teden. Zdaj sem tukaj. Marsikdo od vas me pozna in je že slišal mojo življenjsko zgodbo, ampak veste, vsakič, ko jaz povem to svojo življenjsko zgodbo, z vsakim delim moje globoko, duhovno, intimno izkušnjo. Z vami delim svojo duhovno intimnost. Zgodba se je začela 24. aprila 1985. leta. Bil je deževen aprilski dan. Bila sem stara 22 let in bila sem poročena 9 mesecev. Torej, deževen aprilski dan, ko smo se moj mož, sodelavec in jaz odločili, da bomo šli v Gorico. Cesta je bila spolzka in tale moj sodelavec je prehiter vozil. In zaleteli smo se v nasproti vozeči tovornjak. Bil je en trenutek. En trenutek, ki je popolnoma spremenil moje življenje. En trenutek, na katerega nisem računala. Ko pravzaprav sploh nisem vedela, da se lahko kaj takega zgodi. In da vse tako spremeni. To je bil trenutek, ko sem postala tako, kar rečemo, ne, odvisna od drugih. Za trenutek sem bila v nezavesti in takrat me je nekako zarotiral, ker sem bila na zadnjih zicih, sem sedela, me je nekako vrgel v prtljažnik in mi je zlomil hrbtenico v vratnem delu in mi poškodoval hrbtenjačo. Če pa imamo poškodovano hrbtenjačo v vratnem delu, to pomeni ohromitev vseh štirih okončin, trajna ohromitev.
Rekla sem, da sem postala odvisna od drugih. Ampak jaz sem svobodna. Jaz živim kulturo neodvisnega hendikepa, če zdaj tako rečem, ne. To se pravi eno samostojno življenje v svojem stanovanju na invalidskem vozičku, čeprav pri dnevnih aktivnostih rabim suport in pomoč. To pomeni, da ne sedim malo v dnevni sobi, pa filmčke malo gledam, pa knjigce berem. To pomeni, da delam, kar hočem delati in kar rada delam. To je, da se izobražujem, da učim otroke, da delam z mladino. To pomeni, da grem kje, kaj jaz hočem iti. Da sem z ljudmi, ki jaz želim biti z njimi. Ne zato, ki moram biti. Da sem jaz s tistimi ljudmi, ki jih imam rada. Ta neodvisnost in svoboda se pa začne na Kalvariji. Če se vrnemo tja v prometno nesrečo, v tisti trenutek, ko sem se zavedala, v vratu sem začutila eno strašno bolečino. Predstavljam si, da je to tako, ko ti nekdo nož porine v en del telesa, meni v vrat. In nisem mogla dihati, ker to je tako visoka poškodba, da so tukaj tudi že centri za dihanje. In nisem mogla dihati. In veste, dihanje je tako nekaj primarnega v nas. In ko ne moreš dihati, to je tako scary, to te je tako groza. Ko izdihom se rodimo in izdihom umremo. In ko sem hotela vdihati in nisem mogla. In sem hotela vdihati in nisem mogla, skozi ni bilo zraka. In to je groza. In potem sem hotla premakniti nogo ali pa roko, pa nisem mogla. Pa nisem čutila. Takrat sem rekla, ej, kaj je z onim dvema, ki ste tam odspredi? A ste sploh živa? In nima, hvala Bogu, ni bilo nič. In potem so me odpeljali v klinični center. In tam so se mi odpirala vrata. Nič ni bilo treba čakati. Tako da sem vedela, da je to pa že bolj resno, ne. In ko sem prišla do zdravnika, so mi namestili ekstenzijo. To je železni obroč, ko imaš dva šraufa spredaj in dva šraufa zadaj v glavi
in na tem obroču se uteži. Sem imela 12,5 uteži in naloga teh uteži je bilo, da bi nekako hrbtenica šla nazaj v prvotni položaj, ker je bila moja poškodba taka, da jo takrat niso operirali. In potem so me s to ekstenzijo na glavi odpeljali na nevrokirurgijo v intenzivno sobo. Ura je bila okrog 9:30 zvečer, mož se je poslovil in tudi sestre so nekam tako malo zgile. Ni jih bilo v sobi. Ta soba je bila pa za mene plašljiva. Tako me je strašila. V sobi smo bili 4 ljudje in samo jaz sem bila zavestna. Ostali 3 niso bili. In predstavljajte si, če nekdo leži na postli, a ne, ne more se premakniti, pa itak ima 12 kilo teži na glavi, ne, torej ležiš tako in imaš samo tak zorni kot, a ne, kakor ti dajo oči. In sem se začela razgledovati po tej sobi. In sem videla, da imajo ostali okrog sebe razne aparate, ki so spuščali določene zvoke in te zvoki so mene zelo plašili. In tudi sem videla, da imajo ob postli stojalo, na katerem je kri in infuzija, transfuzija, torej in in mene je zanimalo, ko sem vse to videla, kaj imajo, kaj imam pa jaz, na kaj sem pa jaz priklopljena, ne. In nisem mogla zdaj pogledati okrog svoje postle, zato sem poslušala in sem videla, da okrog mene ni nobenega zvoka. Torej, to pomenilo, da nimam nobenega aparata. Videla sem pa, da imam tudi jaz to stojalo po postli in da imam tudi jaz transfuzijo in infuzijo. In videla sem cevko, ki je šla v mojo roko. In jaz te cevke takrat nisem čutila. In to je bil za mene en tak alarm. Kva se je meni zgodil? Kaj se je meni hudega zgodil? Jaz ne čutim rok, ne čutim nog, nič ne morem premakati. In ena cevka gre v mojo roko in jaz te cevke ne čutim. Ej, kva se je meni zgodil? In takrat sem jaz v tisti bolniški sobi na glas začela pet Duša, lepo idi z mano. In takrat sem Jezusa, to je tako težko razložiti, fizično v duhovnem svetu, ampak fizično sem ga prijela za roke, in sem rekla, ej, Jezus, prejva skupi na Kalvarijo. Lej, ti si vse to mogel pretrpeti. In ti veš, kaj je men. In če ti veš, bo še vse dobro. In sva šla z Jezusom skupaj na Kalvarijo. In od tega je skoraj 27 let.
In to niso prazna leta. To so polna in lepa. To ne pomeni, da ni težko. To ne pomeni, da se nikoli ne skregam z Bogom. Fajtam se, kar norc, pošljem ga včasih, ne vem kam. Zelo. In mu reče, mej, kvaje, obljubu si in zdaj takole, dost imam. Ampak kalvarija. Tam je začetek. Tam je odskočna deska našega odrešenja. Tam na kalvariji se končajo vse Božje prerokbe in vse mesijanske obljube. Bog bo poslal svojega sina. Na kalvariji je dejstvo. In tam se nam Bog da do obisti. To je teološko, to je do obisti so ledvica. In ledvica so center našega telesa. Torej, Bog nam se da svoje telo in še več, da tudi svoj srce, center svoje duše. Bog nam da svoje srce. Ko je Bog na križu, Jezus, je On tam prebit in je negiben. In jaz vem, kaj pomeni biti negiben. In v tej negibnosti On naredi najbolj fantastične stvari. Iz njegovega srca preteče ta kri in voda. Krst in Evharistija, cerkev se tukaj začne. Tukaj, ko se je začela cerkev, tukaj so Božje kaplje krvi padale na zemljo. In to človeško telo je bilo svetišče, tempelj Svetega Duha. In tudi naše telo je svetišče. Tisti, ki
ki ste kdaj koga negovali, pa te mogoče tak poklic, ali pa ga zdravili, ali pa ste doma imeli koga. Veste, dotikati se človeškega telesa, ga negovati ali pa zdraviti, to je milost. To ni tako, kakor en kos mesa, ali pa kakor malo avto popraviti, ali pa avto obrati. Vi se dotikate ali pa ste se svetišča. In kdor to dela s spoštovanjem in ljubeznijo, to je začetek svetosti. Kalvarija, kraj velikih stvari, kraj svobode, kraj, kjer Bog odpre svoje srce in dovoli, da ga ranijo. In ta Božja rana je odprta in sprejema vse vaše rane. Vse, kar se vam je najtežjega zgodilo v življenju. To, da vas je pustil mož ali pa žena. To, da vam je mož ali pa žena umrla ali pa otrok. To, da ste izgubili službo. To, da ste neozdravljivo zboleli. Vse to sprejema Jezusovo ranjeno srce. On sprejema vaša ranjena srca in vas zdravi popolnoma, brez brazgotin. On je najboljši plastični kirurg. Nad se ne vidi. Iz tega njegovega srca pa tečejo reke žive vode. Prite in zajemite to živo vodo. Just.